Živjo družba, tole vam moram povedati, kaj se mi je naredilo. Mislil sem, da bom umrl od bolečine, pa čist nič ne pretiravam. Mislil sem, da me kaj tu hudo bolt, bolj ne more več, kot tisto, ki me je pred pol leta na Filipinih. Tisto je bilo noro. Tako da na koncu tega videa bo v okvirčku link do tistega videa, pa si ga potem še poglejte. To, kar vam bom pa zdaj povedal, ne bom pa čisto nič pretiraval. V glavnem, v četrtek, to je dva dni nazaj, lepo normalno cel dan delal, ko budala. In zvečer pridem domov, res, da se prvič najem ob pol sedmih. Seveda, ker sem bil lačen, sem se nažrl ko prasec po domače povedano. Neč pa je bila pa že ura pol osmih, sem pa rekel, neč še malo za računalnik pa spat. In jaz se že v postlo vležem, nekaj še na računalniku gledam, YouTube in tret. In začutim, da me nekaj tlele od odzadej boli. Nekaj malega. Ampak mi je bilo takoj sumljivo, da nekaj tu ne more biti dober, ker me ni še nikoli. No in nič, mine pet minut še slabš. In pa me začne pa še v trebuhu bolt. Jaz sem rekel, to je krivo, preveč sem se najel in to je problem. Po sem malo spil, imam še nekaj iz Tajske, ono kar uperut, veste, da ti kislino uniči v želodcu. Sem rekel, bo malo to, slabš ne more biti. Še tisto, ampak vse gre na slabš, gre mi na bruhanje, gre mi vse. Grem dol k mami in rečem, daj mi prosim kamilce, skuhaj, ki bom umrl, dobesedno bom umrl. Mama moja je prav, ti imaš nizek prah bolečin, tu ni nič, umrl boš, ne, se je norca delala z mene. No in res mi tiste kamilce skuha. Jaz sem vedel, da po kamilcah, jaz ponavadi, če imam želočne težave, spijem kamilce bruham. Ampak je pol dober in tako sem mu tudi zdaj plan. In jaz tiste kamilce spijem in hmal po tistem grem bruhat. No, zdaj pa garfoh me je prišel, samo rep ste videli. V glavnem, jaz spijem tiste kamilce, bruham. Sem rekel, aha, zdaj bo pa dober. Ne, ni bilo. Srtle v trebuhu me vse bolelo, ker pojil sem trikrat preveč, kukor bi lahko. In sem rekel, aj, tu se bo rešilo, sem tudi zad mi ni bilo čist jasno. Bolečine take, sedeti nisem mogel, ležati nisem mogel, še najlažje mi je bilo, če hodim. Sem hodil kar po bajt gor, dol in neč, pol kličem sestro, sem rekel, tule pa tule je, dej na urgenco bi ješel, dej me boš pelala, pele na urgenco. Od Šentlovrenca do Trebanjega je dvakrat mogla ustaviti, ker sem mogel iti ven. Dobesedno tukaj me je bolelo, ker sem se vso, je bilo še slabš. Pridem na urgenco, jaz nisem, mogoče so mislili, da kaj simuliram, pa jamram. In že prej sem noter, bo sem go, joj, jambral sem, jambral. Sestra je pol rekla mi, zdaj, ker sem že dober, je rekla, škoda, ker te nisem posnela, kako si tu jambral, stokal, jokal, sem rekel, res škoda, da nisi, bi rad za spomin mu, če drugega ne. No in tam urgenci me gledajo, srečem, tukaj me tle boli, za crkant, pa res je bilo za crkant. In ja, oni pred akcije, on tu tret, pred so pomislili na ledvične kamne, tako da moram tle na urgenci v Trebnem jih pohvaliti, lejte, to je vsa čas, tako da izredno zadovoljen.
sem najbrž bil težak, kompliciral, glasen sem bil, mislim glasen, ker sem jambral. Neč nisem mogel, rekel sem, dejte mi zabruhat, kje je WC. Mudilo me je in na WC in sred po domače, pa nisem mogel. Ne? No in pol tist mi dajo, sem rekel, dejte nekaj mi proti bolečinam, so rekli, evo, že je, samo infuzije, so rekli, že gre noter v vas, ne, sem rekel, dober. In lejte, po 21 minutah je bilo bistveno, bistveno boljš, bistveno. Sem rekel, sej, zelej, tule pa že kar, ok, jaz sem že malo gruntov, da bom domov šel, pa sem rekel, doktorco vprašal, je bila pa moja doktorca, tako da svojo doktorco sem jaz tako zadovoljen, Žlajpohova. Hvala Bogu, da je imam, ne vem, kako sem do nje prišel, čist na ključno, ampak res super doktorca. Prav, ja, do novega mesta bo, sem rekel, zakaj do novega mesta? Ja, bote šli še v novo mesto. Jaz me ne je bilo hudulešč, ampak ker sem se na tiste bolečine spomnil, sem rekel, ja, bom. Bom, pa naj tam pogruntaj, kaj, na, a ja, nekaj slikat, da bojo videli, oni nimajo nekaj za slikat, da bi videli, če so ledvični kamni. No, in jaz zrem v novo mesto, novega mesta, čisto normalno, novo mesto, malo čakam, tapri najprej na neko sprejemno pisarenco, pol mi povejo, kam moram jeti, počakam malo, in ko sem čakal, me pa spet začelo. Čist isto, se pravi, tista zdravilo je, zgleda, popustlo. In jaz, jo, spet bolj me začelo. Me noter spreme dohtrca, povedati moram, ena ful prijazna medicinska sestra je bila, jaz bi tam najbrž vse nagnal in mene in une drugi, ki so bili, če bi jaz tam delal, ne. Ona pa lepo prijazna, se je videlo, da to rada dela. Preko, skor tako rada to dela, kakor jaz videa na svojih potovanjih snemam. No, in grem noter, aha, me tam tu dohtrca pregleda, prav bote šli na slikanje trebuha, grem na slikanje trebuha, tam niso tistni, da bi videli, da je kamen, ne, in pol nazaj, to po me je že bolelo ful, In je rekla, neč bote tle vstali, sem si mislil, dober, bolj, ker pa da grem doma, pa da tole bolečine, pa naj še enkrat pridejo, kaj bom, je bolj, da imajo tle, me bom vsaj kjer mor, rečeš, lejte, boli me, dejte nekaj. A ja, pozabil sem pa še povedati, ne, ker sem prišel Trebnje, mi izmerijo najprej pritisk, pritisk kar nekako normalen, približno, mečkan povišen, ker mi ga pol čez eno uro merijo, pritisk čez 200. In so mislil, da se mi je uno za pritisk pokvarilo mirt, so rekel, tule ne dela, drugo prinesejo isto. In so mu pritisk krepko čez 200, se ne spomnim koliko. No, pol, ko pridem, pa tle v novo mesto odpravijo, koliko pa imate, imate ful visok pritisk. Še se rekel, ja, ne vem, je bil že v Trebnjem. No in pol mi še enkrat zmerilo je ti zmigvala, je rekla, joj, pritisk pa tako visok, mislim, da je bilo 210, dol. In mi daje tudi en tablet za pritisk, pogrem pa gor, na oddelek me pelejo, ne, in tam me pol spet merijo, pritisk, prav ono, joj, 225 se mi zdi, da je bilo, prav tukšen pritisk, se neko je tu velik, je rekla, ja, zelo velik. Sem rekel, kaj je še zdaj tu za en sranje? Tam sem jim tudi sem rekel, sem rekel, dejte mi prosim nekaj za bolečine, jaz bom umrl. In je bilo za umrt in potem so me pred spet na infuzijo, ne tle samo infuzijo, so me pred spreklopili. Tist po ene 20 minutah je bilo dober in zaspim, zjutraj se zbudim, čist ok, vse, super bi rekel človek. No, in pol pa pride zjutraj vizita, pravijo, da me sumijo na ta ledvični kamen, da me bojo slika dali in se bo točno videlo, sem rekel, dobro. Čez ene dve urce, ali pa še prej, grem jaz že dol na slikanje, me slikajo, še malo kasneje pridejo povedati, ja,
ledvični kamen je, ampak ni več v ledvici, je že v mehurju, tako da bo tu najbrž šuven. A so mi pa že prej zjutraj povedali, da če je do 5 mm kamen, da gre sam ven, če pa nad 5, pa z operacijo ponavadi. Nad 5 mm se mi kar veliko zdi, no. No in jaz se rekel, dobro, upajmo, da je po teh 5 mm, no, treba zdaj na neke operacije hoditi, ne. No in pol, ki mi tu povejo, ne, prav dohtar ali dohtarca, različni so hodili, moram tudi tle v nome spohvaliti, vsi izredno prijazni, tako da vsa čast, sem občutek, kada sem v eni majhni privat firmi, vsi so delali tako, kakor je treba. No in prav, veste, fino bi bilo, ki bi še enmu šli, enmu doktorju bo on pogledal, kaj je zdaj s tem kamenčkom, probal ga bo tudi odstraniti. Jaz sem rekel, ja, če vi tako mislite, ja, kaj jaz, pojma nimam, kaj bom jaz vas učil. No in pol me pele ena gospa, no ena gospa je tudi bila, no moram tudi popovaliti, ona me je z vozičkom pelala dol pol, nisem vedel za kaj na voziček, sem rekel, se jaz lahko hodim. Rekla, ne, ne, tak je protokol, je rekla ena druga in pol me tista gospa pelala. Gospa je imela 40 kili, nikje je bilo še malo klančine, se mi je tako smila, da mora mene težkega bika rintke gor, ne, in kaj me pol pripele in že kaj me kaj pelala, sem pa, v glav se mi je porajalo, da je kakšna možnost, da bojo to men tle, čez lulek po domače, s kakšno celko noter šli. In pa sem se vas spomnil, da jaz sem bil v vojski, sem zbolil, to več v enem drugem videu zveste, bom tudi link dal tle spodaj, no. In sem zbolil in jaz sem pol hotel biti nesposoben in sem jambral. Mene je vse bolelo. Karkoli sem vprašal, kako je, sem rekel slabo. So rekli, kako je, kaj greste na večer. Jo, sem rekel, peče vse to, to sem se zmišljal v vojski. 35 let nazaj. In po mi je pa en, ki zran mene leže, rekel, ti pa tebe to res boli. Ma, sem rekel, ne, simuliram, red bi bil nesposoben. Je rekel, ti tu, da te boli, ker greš na večer, na malo potrebo, ne govoriti. Je rekel, tu, jaz sem z enim bil v vojski, so mu z enim šlaufom noter šli in je rekel, da kaj hujšega v življenju ga še ni bolelo. In jaz sem se zdaj tu spomnil, sem rekel, pizda, tu bo zdaj manj šli z neko celko noter. Uf, sem se usrov. Prašam ono medicinsko sestro, sem rekel, je tukaj boleče. Ja, je rekla, tu bom pa jaz ne vem povedati, najbrž ni hotla povedati. No in pridem, ker dohtar prijazen zelo mi razloži, da bo šel tu noter pogledati, sem mogel pa še nekaj podpisati. In tam najbrž sem šel na tak stav, ker ženske, ker greste k ginekologu, puna razen, sleče se. In pol me tam vidim, ima neke cevi. Joj, sem rekel, kaj bo zdaj tu? No in noter porine, jav, bolelo, bolelo, bolelo. In tako pa je kran bil, da sem jaz na ekranu gledal, ki kamerca, gor, ne. Evo, prav, evo, smo že v Merhurju, zdaj tle nikje bi mogel tako, a, evo ga, najdeli smo ga. Už sem rekel, super. Je rekel, zdaj pa veste, ga bom probal jaz ven uzeti. In pa še nekaj prime. In tam čez uno lukno not porine, jav, je spet bolelo. Pa jaz vidim na ekranu, se nekaj pojav kot ene klešče. In on mi po mehurju s tistem kleščem ti skamen lovi, ne se v enem tretjem poskusu mi ga je ujel. In pol to vam potegne, se rekel, hvala Bogu, hvala Bogu. Čak tam počakal, par sekund zvoni. No, je le nehalo tole zvoniti, zdaj pa tam nekje druge začelo. Neč in on mi tist kamenček vam potegne, ja sem rekel, hvala Bogu, konc. In vse tisto ven iz mene, ki so ven ulekel, tist me je šele bolel, tu me je kar streslo, vam povem, me še zdaj trese. No, pol pa gor nazaj v delek, a ja, rekel sem, če mi dajo kamenček, da bi ga mu za spomin.
so rekli, ne, to moramo na analizo poslati, da bojo videli, zakaj je do tega prišlo. Ali so rekel, dobro, razumem, super, fino, ne, tako da mi bojo na osnovi tega lahko kaj povedali, kaj se moram paziti, kaj ne smem jesti, kaj lahko jem, kaj manj, kaj več, ne vem, tako nekako sem zastopil. Ne, če sem že vprašal, bom šel danes domov, je rekel, bote, sem rekel, super, hvala Bogu, nisem hotel pa čez vikend v bolnici. No, in pol so rekli, ne, gospod, počakam s tistem vozičkom, sem rekel, a grem lahko peš, je kaj narobe, sem rekel, ne, pred gospod, je še enkrat manj kilma, kaj jaz pa, da jaz mučim, da me s tistem vozičkom voz, ne, so rekli, no, pa pejte, pa sem šel. No, pol pridem gor. Tam samo v sopi je bil še eden z mano, sicer, ko sem prišel, ni bil, pol kasneje prišel, je bil na operaciji prostate. Človek je bil iz Kočevja in so se malo pogovarjala in so obe dva bila mnenja, kako je fino tle v Novem mestu, v bolnici. Ne? Pa on rekel, ja, je rekel, mi iz Kočevja vsi raj v Novo mesto hodimo, zato, ker so ful prijazni. Dober, bom tako povedal, kakor je bilo, čeprav jaz ne moram vedeti, kako je Ljubljana, ampak on je rekel, bom njegove besede ponovil, on je rekel, mi raj hodimo v Novo mesto, ker so bili prijazni v Ljubljan. Tako da jaz zdaj ne vem, kakšni so Ljubljan, ker nisem nikoli bil, ampak sem povem, kar mi je gospod rekel. Hočem pa predvsem povedati, da tukaj v Novo mesto so bili vsi te, ki so delali, vsi neverjetni. Res, lejte, mislim tist, a je tu sreča, ali je tu kdo znov poštimat, jaz to ne vem, res neverjetno. Lejte tudi, veste, ker ne, dela je tu, pacienti njim prihajajo in oni morajo to rešiti. In oni so prisiljeni v to, da hitro delajo, da ne zabušavajo in tako naprej. Lejte, tu je, tu delajo, tu letajo, tu gledajo, aha, tam je bil en dohter, aha, ti jaz tu pomagam, dej, da boš ti ono, tu, ka švicarska ura gre, ne. Tako da, lejte, šlišem, ne, zdravstvo naše, UK, pa un, pa tret, pa tu slabo, pa se noben mu nič ne da, pa so unga zajebali, pa tega zajebali, ne. Zdaj tu, LD, ne, najbolj smešna mi je ta, ne, človek 50 let pijen bil, ne, pol pa od pijače umrl, pol pa njegovi svojci, vsi pametni, da so ga dohtari zašuštrali, da je zaradi dohtarja umrl. A ti si zdaj pameten, se na dohtarje nekaj izgovarjaš, prej ki je um pa 50 let pil, kadil, pijem bil vsak dan tri škatlice cigarete požaril. Ti smo ni imeli vpliva, ne. Veste, ljudje smo zmeraj prehiter, kritični za neke stvari, ki jih sploh ne poznamo. Jaz sem prepričan, če 100 ljudi pošleš v bolnico v Novo mesto, da bojo 2 dni tam, jih bo 98 reklo, da je super, da boljš ne more biti. Lejte, en se bo pa verjeten najdo, ki mu nekaj ne bo všeč, ali je sploh tak človek, ki mu nikoli ni nič všeč, ki pač bo pa to kritiziral, bo pa najdo nekaj, da je narobe, pa tu če ni bilo nič narobe, ne. Tako da, lejte, jaz tu v Novo mesto lahko samo pohvalim, ne, in tudi to zdravstvo ni tako slabo. Lejte, čeprav sem že rekel, ne, da jaz bolj verjamem, da bi bilo privat zdravstvo boljš, ker če sem tak primer, ne vem, lejte, za tele očala, lejte, se imam lepe očala, sem šel, rečmo, pred pol leta nazaj, sem je dioptrija se mi povečala in sem vedel, da moram povečati, ne, in sem kličem, mislim, v zdravstveni dom sploh nisem klical, ker to menda je začakati par mesecev. Pišem, kele eni firmi utrebna in ne bom in na novo imel, daj bi lahko na pregled prišel, na napotencu seveda se plačujem, mi menda tu pripada, ne. Zakopšel sem v plačniško, če nekaj plačujem, pa bom pa že plačal. Ne bom iz principa. Mi na mail sploh niso odgovorili, pa sem po klicu so rekel, ja, 2 meseca je začaka. Dobro, so bili privat firma, tem se ni dalo. Pa pokličem tega pošaka v Novo mesto, kličem, sem rekel, lejte, sem malo se mi mudi, ko grem na eno potovanje. Jo, ni problema, gospod, daj bi prišli. Jutr ali po jutršnjem. Super, jutr, sem prišel.
sprejeli super, ne? Mislim, jaz sem po en strani bolj za privat zadeve, ker mislim, da se bi pol, da se bojo za nas pacijente grebel, pa ne bo unih mahinacij, veste, ki so te mahinacije, ne? Dajte, eno mahinacijo sem slišal, to je že več kot 10 let nazaj, pa sem slišal iz tacga vira, da je sigura, ne? Nekamo eno bolnico ali zdravstven dom ali kaj, so zanalešč namontirali ene take luči, ki so ful drage, pa ful jih je lahko samo en zamenov, ki je samo on take uvažal, pa ne vem kakšna neumnost. Tu, ne govori, tu so bile tiste luči, so bile 10-krat ali pa 20-krat dražji. In lejte, v takele sranje gre naš denar. Lejte, če ima pa nekdo privat bolenco, on ne bo dobil unga, ki ima take drage luči. In tudi tu ne, vse tiste stvari, ki kupujejo, ne. On jih bo kupoval tiste, ki so dobre, pa relativno pocenne. Ne pa zdaj tudi, da se zmenimo, lej, bomo mi dali 30% večjo ceno, pa bote 10% nazaj dobe. Tu se dogaja 100%, lejte, to pa se ne samo v zdravstvu, tu se posod dogaja, kjer se lahko dogaja, kjer posod, kjer ni privat. Zato sem jaz za privat zdravstvo in ne vem, zakaj se eni tukaj. Tu so proti, ker jaz mislim, da bi bila usluga privat zdravstva, tizga, ki je zavarvan, boljša, najbolj bi mogli malo več plačati, ali pa ne, niti ne, ker lejte, tle jaz mislim, da je tukaj teh rezervo, da ne bi bilo treba nič več plačati. Pa bi, lepo imen, kaj je Garfo? Prid sem Garfo, Garfo mi tlele joka. No, dobro, pa se jaz nisem hotel to povedati, jaz sem hotel sem tole mojo izkušnjo povedati, nočem tle pametvati, pa rešiti enih problemov, ki jih najbrž ni tako lahko rešiti, ne. Hotel sem predvsem povedati, da naše zdravstvo ni tako slabo, kakor mislimo, da je, a tole pa še moram povedati, tole pa moram, lejte, ker sem glih tu začel. Lejte, veste, tiste ljudi bi bilo treba fino kaznovati, ki pa hodijo k dohtarju, brez da jim kaj je, pa zato da bolniško vlečejo. Pa hod, pa je non-stop pri dohtarju, 5 let, pa mu ni nič, samo da bolniško jemlje, vleče. Lejte, tudi, namest, da bi nekdo, ki je res bolan, prišel na vrsto, se dohtari pa z unem ukvarjajo, ne? Pa ponovat je še tako, tist, ki je fejs bolan, niti ne jambra se, če narediti bolj zdravega, kukar je. On, ki je pa zdrav, on zna pa fejs dober jambrat, kako biti bolan, ne? Tako da te ljudi bi bilo treba tudi kaznovati, ne? Zdaj, kar se pa dohtarju tiče, pa medicinskih sester, lejte, so pa po mojem premal plačani. Medicinske sestre sigurno, lejte, morajo delati fejs morajo delati in sigurno so fejs premal plačane. Ne, tako da tudi medicinske sestre bi mogle one ta prve biti, ki bi bilo interes, da bi bilo več privat zdravstva, ker one pri privat bi bile veliko boljš plačane. Veliko boljš, ne. Sodaj, politika se pa boji, da bo privat zdravstvo, ker pol ne bojo mogli nikje denar ven vlečiti, pa ne vem, ne, sej vidite, kaj vse imamo, da ne bom govoril, ne. Za stanje, kakršnega pa imamo v zdravstvu, so pa krivi samo politiki. Da to ne more zrihtati, 30 let ni, lejte, nisem za Goloba, ampak niti približno ni Golob, neč krivo, on je šele zdaj prišel. Lejte, te, ki so zadnjih 30 let vladali, te so najbolj krivi, pa tisti, ki so najdlje vladali, tisti so največ krivi. Čist logično, ne? In tu Slovenija nima. V roku 15-20 let ne bo prišel tak politik, da bi to rešil. Nemogoče. Lejte, mi bi rabili enega Putina ali pa unga Kim Un Jong kot Severne Koreje. Me zanima, če bi se pol upal kdo kaj ukrast. Ker če bi, bi to tako tuf, pa je stvar rešena in tako je treba. Lejte, jaz se nimam za nekaj zlupuštenega človeka, pa nekega hudega dobrotnika, pa da bi hotel, da bi rekel, ne bom cel svet rešil, pa ne vem, koga še vse, ne.
tu me niste nikoli slišali, da bi to govoril. Ampak gledajte, vam pa čisto iskreno povem, na mamo prisežem, ki imam naraj na svetu, da tu ve, kar vam bom zdaj povedal, da je res. Glejte, da bi pa jaz neke orang milijone krov iz zdravstva, jih pa ne bi mogel. Zato, ki bi si rekel, pizda, koliko ljudi je zaradi mene umrlo. Koliko ljudi je zaradi mene umrlo. Ne, in to je žalost. In te ljudi, se po mojem se ve, kateri so. Tu, pa tu če jih brez sojenja, tu jih je treba, samo se veste, kam imam v mislih, ne. Pa pravijo, smo neka humana družba, pa ne vem koga. Jaz sem enkrat predlagal, da bi za posiljevalce, pa take lopove, ta velike, da bi sramotilne stebre bi dal, pa bi jih obesel. Da bi bilo še za vzgled drugem. So rekli, na zadnjašku, v srednji vek bi nas pripelal. Ja, vi ste tule napredno, pa vi ste kam nam je pripelalo. Da čisto si kradejo, pa noben se ne boji krst. Daj pa povejte men, kaj je bul, kaj je slabi. Res sem zafilozofiral, v glavnem, dober. Pač kar sem povedal, sem povedal. Lejte, dejte vi v komentar napisati svoje mnenje, kaj se vi vsem tem mislite. Za vsak komentar bom hvaležen, tudi če se ne boste strinjali z menoj. Napište, če še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, sem ta gumbek, naročite se, pa zvonček kliknite. Pa, lejte, tle gor ali pa tle, ne vem zdaj, kje bom še dal, je ta video, kako sem glede krču, kako me je bolelo na Filipinih, pa si tudi pogledajte. Nič, hvala, imejte se, živja.